Je bil star 17 mesecev, pa je bil 17-krat na letalu. Tako da, ja, ja. Mu kar gre. Ampak to so bili ti krajši leti, dve uri pa pol. Zdaj ta 30-urni let bo kar zalogaja, ampak... Moja današnja gostja je Kaja Karba. Slovenska vplivnica, ustvarjalka vsebin, mamica, ki se je uveljavila kot youtuberka in z prisotnostjo na družabnih omrežjih. Svoje življenje je obogatila z izkušnjo življenja v Londonu, kjer je sprva delala kot varuška, potem pa svojo ustvarjalnostjo in ustrajnostjo iz njih zgradila kariero na YouTubu in Instagramu, kjer objavlja svoje vsakdanje življenje, modne nasvete, osebne zgodbe. In Kaja se po parih letih življenja v Londonu letos preselila nazaj v Slovenijo, kjer nadaljuje svoje delo. Kaja, dobrodošla. Zdravo, hvala za tak lep uvod. Pa bi začela kar z vprašanjem, naša klasika, mama klepet ob mači danes. Kaj pa se ti ponavadi naročiš, ko se dobiš s prijateljico na pijači? No, jaz sem pa tisti veliki kafetar, tako da kavica je vedno. Ampak je pa res, da čeprav obožujem kavo, je to maksimalno dve na dan. Tako da, če je že bila, preden se dobim s kolegico, je potem ponavadi kaka limonada. Ja. Okay. Piješ pa kava z mlekom? Ja. Rastlinskim smo rekli. Z rastlinskim, ja. Pa je v Londonu dobra izbira kavic? Mislim, je boljši kot pri nas? Kako imaš občutek, zdaj, ko si prišel nazaj? Jaz moram reči, da kava je boljša. Aha, je boljša v Londonu? Ali ker sem se navadila, ja. Ali ker sem se navadila, pa tam je kar veliki vzpon teh rastlinskih mlek, no, pa tistih, ki ne pijejo kav z mlekom, tukaj pa je zdaj prišlo na dan, no. Še kako leto nazaj nisem dobila tu rastlinskega mleka v kavarnicah, ampak zdaj je že super. Zdaj pa je že, ja, ne. Pa kaj si bila tak, Starbucks fenica, ali kaj druga? Ne, Preta Manger. To je bila ena podobna. Okay. Ja, poznam, podobna. Poznam, ampak ja. Bolj mi je pa všeč tak pri kakih lokalnih ali pa, da niso te franšize, pač te verižne. Bolj kak, da ima en svojo kavarnico, tam so kave vedno boljše. Živela si v Londonu. Ja. Lahko mogoče na hitro opišeš, kaj je bo trebalo tvoje odločitvi, da si se preselila tja? In koliko časa nazaj je bilo, da si bila stara? Ja, jaz sem bila stara 20, ko sem se čez noč, bi praktično rekla, odločila, da se preselim v London. Torej, moja sestra in njen mož sta 2 leti pred mano že živela tam. In mi dva z možem, no, z Ninotom, sva cel čas hodila gor. Jaz sem se čist zaljubila v London, nasploh v ta vibe pa kulturo pa nasploh. In pol pa nekaj, so rekla, da rabim spremembo, ni mi pasalo tisto trenutno življenje, takrat sem tudi hodila na faks in vem, da mi pač to rutinsko monotono življenje pač v tistem trenutku ni odgovarjalo in sem rekla, grem probat. Jaz sem se drugače šolala kot vzgojiteljica in sem šla gor probat kot au pair. Torej sem se preselila k eni tuji družini, pri njih živela in čuvala otroke in sem rekla, da grem za 3 mesece. Pol sem pa ostala, ki je 6 let in pol, okay. Tako da se je kar podaljšala. Pa šla si sama, sta šla takrat možem, takrat je bil še fanta, ne? Še niste bila vpročena. Šla sem sama. Šla si sama. Aha, pa on za tavo prišel? Ja, moj plan je bil torej, da ostanem 3 mesece in sem potem po 3 mesecih rekla, jaz mislim, da bom podaljšala, okay. Ker mi tok življenje tukaj odgovarja. Ja. In on je pa takrat ravno dobil, tukaj se spomnim, da redno službo, to je bil takrat pri 20-ih vseeno kar big deal. Ampak je rekel, zdaj glede na to, kak si ti happy, mogoče pa je res nekaj tam, no, takega posebnega in je potem po 3 mesecih se tudi on preselil in ja, po pa sva začela. Imela sva še gor mojo sestro pa njenega moža, tako da smo mi potem nekako skupaj to podpeljali, ja. S čim sta se pol začela? Ti si pol še bila na nadaljevano varuška po 2-3 mesecih, kaj, s čim se pol začel bolj ukvarjati, a si tam službo najdu, ali ja, kako je to? Tako, že iz Slovenije se je našla službo, s pomočjo moja sestra in moža, tam, oni so delali pri eni veliki firmi in se je ravno sprostilo mesto in so potem njega vzeli, še preden so ga spoznali, ampak ker sta ona dva garantirala za njega, da je cool, tako da ja, pol smo vsi dejansko pri tej firmi delali nekaj let. Jaz pa sem delala kot au pair, pa kot varuška, no, pa vmes malo pri njih, tak da. Dosti izkušen, da biš gori, no, pa bolje odprto za vse skupaj, predvsem za službe. Kako so te pa res sprejeli kot Slovenko v tujini, kako si se počutila? Nisem dobila kakega slabega feelinga, sploh ne, zgore so res odprti in za tujce in za vse, itak so jih navajeni, v Londonu je več tujcev kot Angležo, se mi zdi, pa tudi nasploh te, recimo, ko greš kot au pair, to je
ful popularno govori, no. To gre, pač vsaka ta malo bolj premožna družina ima au pair in ta au pair je ponavadi iz druge države. Tako da jaz se nikoli nisem počutila kaj zaničevalno pa karkoli. Tudi recimo, če ti angleščina ne gre, to ti pomagajo. Nikoli ne dobiš slabega feelinga gori, no. Tako da ja, odprti so, kar je super. Kako si se pa počutila, ko si pa v drugi družini živela? Jaz si to ne predstavila. Ja, je bil šok, no. Je bil, že prvo je bil en stres, vseeno, to, kako sem hotla iti v London, to, ko vseeno ena 20-letnica naenkrat pusti tu vse in prijatelje in fanta in starše in vse. In je bil kar šok, no. In sem potem, kar mislim, da naslednji dan sem šla kar živeti k tej družini, se spomnim, da je ta moj host ata prišel po mene, je v avtu en tak neprijeten pogovor. Je bil kar šok, no. Ampak se mi zdi, ker so me oni toliko lepo sprejeli, da je šlo potem lažje, no. In sem se počutila res dobrodošlo. Pa je šlo. Pa neka nova izkušnja, pa mogoče tudi tu vidiš, to dobiš neko samostojnost, ki je prej nisem imela, pa da se moraš sam znajti, pa to mi je dalo pol še kar ogromno, no. Pa je drago življenje v Londonu, glede na to, da naj bi bilo, no. Ja, zdaj, če primerjamo od tistega leta, ko sem jaz šla, torej 2018, je bila ful razlika. Zdaj, pa ko sva prišla nazaj, bi rekla, da je tu. Da mogoče mava celo s kakimi stroški, predvsem s hrano tu večje stroške, kot sva jih imela gori. Tu je hrana res dražja, no, kot v Angliji. Ampak neke nepremičnine pa itak, ja, imajo svoja cena. Čeprav tudi tu je zdaj tak zraslo, tak drago, da je tudi. Ja. Yeah. Kaj bi pa tvoj največji izziv življenja v tujini? Po moje ravno to, da se znajdeš sam. Ko, ok, se sem vedela, da imam sestro še zgoraj, pa Nika, pa da je potem Nino prišel, ampak mi smo vseeno bili 2 ure narazen, recimo. Mi nismo bili blizu eno mesto, tako da tam sem bila pač za sebe in sem mogla sama sfurati vse skupaj, pa zrovna tega, da sem bila v pair, sem si pač našla svoje druge službe še, kog varuška sem delala in potem ti se znajdeš, ne vem, s tujci, pa mislim, da vse, da se sam znajdeš, no to je mogoče bil neki največji del, no, pa tudi to, jaz sem ful navezana na družino in iti stran je bil kar veliki, veliki korak. Pa, mislim, takrat sem tudi imela enega kuška tukaj, na katerega mi da smo bila eno in je potem tudi, ko sem bila v Angliji, v času korone, ko se nismo mogli vrniti nazaj, je tudi pogino in ja, ni bilo fajn obdobje, ko imaš v glavi, da si ga pusto tu. Ja, pa pač, ja. Pa da. Ja. Ampak drugače je bilo. Daj si pa pol... Si začela si reka tam kot varuška, kdaj si pa pol ta prehod naredila na to vlogerstvo, na to YouTube kariero? Z YouTubeom sem že začela, preden sem se preselila v Anglijo, pol leta prej in se mi zdi, da je tudi veliki poskok, recimo v naročnikih in ogledih bil ravno moja selitev v Anglijo, ker jim je bil nekaj novega, pa nekaj zanimivega, pa takrat se še au pair, recimo neke službe ali kakorkoli bi to rekli, to se ni poznalo tukaj. In jaz sem pač res proti delila, kako se jaz počutim, kaj sploh to pomeni, kak se recimo na to prijaviti, pa nasploh ta razlika je Slovenija-Anglija. Tako da takrat se je začelo videti, no, to zanimanje. Pol da bi pa, ne vem, da pa je vse skupaj dejansko postalo moja služba, pa nekje 2 leti življenja gori. Ja. Pa ti si imela pol gor podjetje ali tu podjetje, kak je ta biznis situacija pol? Ja, ne, jaz sem normalno živela gori, vse sem imela v Angliji. Torej, podjetje si imela v Angliji pol, ja, odprto. Ja. Tukaj mene ni bilo prijavljeno na Sloveniji sploh, ja, tak da. A zdaj si pa sem predstavila. Mhm. Ok, kako je pa, ja. Kako je pa gor, ne vem, zdravstveni sistem, pa to urejeno? Je urejeno, vse imaš avtomatsko, pač brezplačno oziroma pač z vsemi davki, ki jih ti plačaš, ja, preko SP-ja pa to, ampak bi rekla, da recimo sam SP recimo je pa zgore cenejši, no. Aha, cenejši kot pri nas. Ja, pa bolje odprto, no, zgoraj SP je enako kot redna služba, pač to je enakovredno. Vsi ga imajo zravn redne službe, ker ponavadi še delaš kaj zraven, tako da ja, je bolj prto. Ja. Pa se je bilo težko zanavaditi, ko si prišel nazaj na ta naš sistem, ki se ga moče vmes malo pozabila, pa ga nisi prej niti spoznala. Ja, je bilo. Predvsem zato, ker sva res mogla štartati od znova. Midva sva zdaj bila v očeh in banke in vseh, koliko ena najstnika, ki pride, ki, ne vem, sta 18, pa si morate vse odpreti. Ja, tako je bilo zdaj, vse na novo, čisto vse, niti, ne vem, davčno, vse pač na novo.
S tem, da ja, preden sva mi dva šla, sva bila pač stara 20 in jaz sem bila vedno navajena, meni bo papirje pač zrihtala mama in gre mama tja z mano. In zdaj pa pač... Ni bilo mama. Ne. Pa finta je, da greš vse od znova. Tako kak vseeno sva stara pač 27 recimo, sej sva toliko sva že dala skozi zdaj življenje, toliko se naučila, samostojna, vse bila v Angliji. Ampak tam sva se naučila njihovega sistema, ne? Ja, ja. In ne enak tukaj in sva mogla pač tu štartati od znova. Ja. Zanimivo, kako je pa bilo pol z državljanstvom otroka, ko si rodila? Ja, to pa je ena taka muha, no. Ma slovensko državljanstvo. Če bi en od naju imel takrat settled status, bi ga tudi Oli lahko dobil in potem kasneje državljanstvo. Ampak zdaj nima, no, zdaj ima samo slovensko, ampak razmišljava, da glede na to, da mava midva s pre-settled statusom še vedno možno se v 2 letih vrniti nazaj brez problema, ker zdaj po Brexitu je pač skoraj nemogoče se preseliti v Anglijo. Ja, razmišljava, da si bom dala oba settled status narediti in pa pač potem kaj še tudi Olijo. Da si lahko zgoraj za nedoločen čas, no, ker pri settled statusu si moraš na 5 let podaljševati, pa 2 leti mislim, da si lahko iz države, pri settled statusu pa ni nekih omejitev in bi mu rada mogoče malo odprla vse skupaj za prihodnost. A, zanimivo. Ja. Kako ste pa pol rekla, da ste zelo povezani z družino, na koliko časa ste se pol videli, ko ste vi živeli v Londonu, na koliko časa ste se sestro, da ste rodili uri na razne in na koliko časa ste se starši? Ja, starši je bilo v letu 2018-2019, sem jaz bila po moje doma na 3 mesece, ker tak 2 urci letiš, ja, karte so bile tudi ugodne in smo vedno tak naštudirali, da sem bila kar ogromno doma. Pol je bil ta naš neprijeten čas, takrat se nismo videli po leto pa pol, ampak ok, smo komunicirali konstantno, pa se je razumelo, pa tudi starša sta ful prihajala k nam, no. 3-krat na leto recimo, no, za dlje časa. Sestro pa smo dejansko, potem ko sem jaz nehala delati kot au pair, to je bilo nekje po 7-8 mesecih, smo se vselili skupaj in pol smo živeli skupaj nekje 3 leta. Potem sva mi dva šla za sebe, ona dva sta se preselila 6 ur stran od naju, ampak smo se tudi to videli. Enkrat na mesec, po moje, smo se pač vozili. To, ko se mi zdi, 6 ur sva midva z Ninotom šla na pot brez problema, tako da greš zdaj v Ljubljano, ja. Ko se nam tu včasih Ljubljana zdi daleč. Tako da ne, 6 ur nam je bila mala malca. Pol pa sva se tudi midva preselila iz Londona v Cornwall, pa smo bili na razen 5 minut. No. Aha, okay, ja, čez blizu smo pa živeli. Ste sledila pol. Ja. Kaj pa, tva sestra še zdaj živi v tujini? Ja, ampak se je pa preselila v Avstralijo. Ok, kako to? Dobila je možnost za doktorat z Avstralijo pa Anglijo in je rekla, da pač, mislim, logično take priložnosti ne izpustiš, pa tudi ona dva sta bolj ta free stran družine, no, ko res lahko pač izkoristita napolno, pa sta rekla, da gre ta pogledat. Mislim, pogledat, študirat. Ja, zdaj sta enako, kot mi dva, tako da 5 mesecev. Pa planirata še zdaj 2 leti, pa potem nazaj v Anglijo, pa spet nazaj v Avstralijo, tako da, okay, pestro. Pestro. Ja. Pa si bila zdaj že da v Avstralijo, odkar se je tja preselila? Ne, marca gremo. Aha, grete marca, ja. Okay, gremo super. Za cel mesec. A res, no? Ja, to bo izkušnja. Ja. Pol predvedevam, da je sinček navajen potovan, glede na to, da ne... Ja, zdaj je, se sem ravno računala, on je bil star 17 mesecev, pa je bil 17-krat na letalu. Tako da, mu kar gre. Ampak to so bili ti krajši leti, 2 uri pa pol. Zdaj ta 30-urni let bo kar zalogaja, ampak se je tudi tok veliki, pa se ga zamoti. Ja, ja, pa tak, bo, nekako gre. Zdaj, koliko je zdaj star? Zdaj bo, mislim, zdaj je bil 2 leti, 2 meseca. Aha. Ja. Ja, pa so glih, kaj, 9 mesecev smo razlikali. Ja, ja, sem se ravno prej razmišljala, ja. In zdaj si se pred par meseci se bo odločil, da se vrnete nazaj v Slovenijo. Kaj je botrovalo temu? Zakaj ste prišli nazaj? Ja, tak, ne, z Ninotom sva že kar nekaj časa mislim, imela sva v planu, da enkrat bova šla nazaj v Slovenijo, ampak ko si ti tam in pač imaš tam svoje življenje in svojo službo in vse ti gre super, ne razmišljaš, a to bo pa naslednji mesec ali pa naslednje leto. Pač bo. Bo. Ja, in potem ta push je bil ravno z Tjašeno odločitvijo, da pa bo šla v Avstralijo študirati, ko dobila to priložnost in potem so mi dva bila na tej meji, a ostaneva v Angliji, nama ful štima življenje tukaj, pač res nama paše, pa ljudje nama pašejo, pa res smo si, ravno smo se tako fajn navadila, zdaj tudi na nov kraj, ali pa gremo v Slovenijo in
to Slovenijo je bil, pač je bila glavna odločitev familija, zato ker vema, pač oba sva ful povezana z družinami in vema, kak je, ko odrašča z babicami pa dedki, pa ko imaš veliki krog družine okoli, pa koliko to pomeni. In bolj sva rekla, tudi če nama paše življenje trenutno v Angliji, pač ne morava zdaj olja čisto drezati od babic in dedkov in sva rekla, da mogoče pa je bil to neki znak, no, z vesolja, da pa je čas, da gremo pa da olijo še malo to življenje tu predstaviva, no. In se mi zdi, koliko se še jaz navajam na življenje tu, toliko je on čist padal noter in je bila prav odločitev. Ha, mu je všeč tukaj. Opaziš razliko drugače, ne vem, kako mu je tu pa bilo tam, ali se ne, mislim, ali ni ne. Ni bil še vseeno toliko majhen, pri letu po pol so se preselili nazaj in je bil res toliko majhen, ampak mogoče pa vseeno opažam, zdaj, če mogoče on ni tega toliko čuto, sem jaz čutila, da ni bil toliko povezan z babicami, recimo, koliko sta oni dve čist, pač čist polni ljubezni do njega pa dedki, no, ampak ja, škoda, no, da niso že prej mogli toliko izkoristiti, ko je bil manjši. Bodo pa zdaj se nadoknali. Zdaj pa zanima, kaka je pa razlika, ko smo bili pri otrocih, med neko tipično angliško vzgojo pa slovensko vzgojo? Kako ti opažaš, kje vidiš razlike? Zdaj res moram reči samo, kako jaz opažam, ker zdaj, da bi neka pravila bila, to ne vem. Zdaj se je tudi itak se spremenilo tudi v Sloveniji, se mi zdi, da vsaka mamica potem poskuša, ne več staro kupitno, kak so babice delale, vsaka za sebe, ampak kaj jaz opažam, ti glavne stvari so, da življenje v Angliji nasploh je ful hitro življenje in tega so tudi otroci navajeni. A še hitre kot pri nas? Jo. Ja, tu v Sloveniji to ni hitro življenje, pač predvsem, če gledam na London, tam je res vse biznis, vsi res pač hitijo, in tam so tudi otroci pač navajeni, starši imajo po 13-urne delovnike, dosti je tudi variante teh varušk, koliko sem prej razlagala in tega so otroci tudi navajeni. Sicer nisem opažala, da bi bil potem primankljaj povezanosti recimo z družino, ker potem vikendi so pa samo za njih, ampak ja, dolgi delovniki, s tem, da ful vidim, da so starši bolj odprti, predvsem mogoče tudi bolj zaupljivi, zdaj pa, a je to prav ali ne, to ne vem, predvsem do ja, tak, do tujcev. Opažam pri otrocih, da so ful bolj samostojni, kot so otroci tukaj. Tam že od malega se pač naučijo na drugačen način živeti. No. Opažam tudi, da je recimo sama izobrazba tam, mogoče na višjem nivoju, kot je tukaj pri tem mlajših. Tam so malo bolj razgledani, malo bolj, tudi bi rekla, znajo se pogovarjati, znajo nas, mislim, znajdejo se v situacijah, no, ampak da bi pa bila res taka konkretna razlika, pa ne vem, težko rečem. Zdaj edino, kaj sem jaz poznala, ko sem bila varuška, no, pa kot au pair. Ampak je to tudi različno od družine do družine. Ja, to je pač tvoja izkušnja bila. Ja, Kako pa se je tvoja življenja spremenila, ko si postala mamica? Ja, se je. To vem, da se je. Tako, fejst. Mislim, največ, oziroma največjo razliko itak vidim pri času za sebe. Sicer moram reči, da zdaj v teh dveh letih sem kar znala pokombinirati starševstvo z delom, recimo službo pa vse, sem pa mogoče malo zgubila sebe kot tak čas za sebe, pa zdaj pa naredi nekaj v svoji smeri, to pa malo zgubiš, no. Tako da zdaj, ne vem, a še to pride, malo se moraš tudi postaviti na trdo tla, ne, pa nekaj narediti za sebe, ampak mogoče ja, tu časa za nasploh tebe je malo, ampak je pa toliko drugih plusov, da to sploh več na koncu našteje, no. Pa ima zdaj Olija tukaj v vrtcu? Ja, zdaj je začel. Prej sva ga imela doma, ker sem tudi jaz delala od doma in tam, kot prvo, so vrtci ogromen finančni zalogaj, po drugi strani pa se mi zdi, da je bil še tudi tok majhen, da sva bila tak, če ne rabi, ni zdaj taka nuja in ga, ja, nisva ga, oziroma dala sva ga v vrtec za en mesec, pa je tako hudo zbolel, vsi smo zboleli, sva rekla, malo še počakamo, ker so bili, tudi ne pravi čas je bil. Tako da sem ga imela doma in je šlo pokombinira dejansko delo z vsem, ampak po drugi strani pa zdaj, ko hodi v vrtec, zdaj septembrom začel, čist se vidi o nje, sicer sramežljiv, ampak takoj vseeno glavni, taki vodi on te otroke, ki jih imajo v vrtcu, vidim, da mu je mogoče to manjkalo, no, ali pa da mu zdaj toliko paše. In da mu paše, ja, ta sprememba. In meni. Ja, obema, ne, vem. Ja.
Pa še mogoče, da se malo dotaknem te teme izpostavljanja, ti v bistvu kažeš svoje osebno življenje, v njega vključuješ tudi otroke, pač ne skriva svoje družine. Pa me zanima, kakšno je tvoje mnenje pri izpostavljanju otrok na spletu? Ja, tukaj sva imela kar eno, oziroma razmišljanje z Ninotom, ko sem bila še noseča recimo in sem rekla, bova videla, oziroma sva rekla, bova videla, kako bova začutila. In tudi zdaj, ko po 2 letih pa nekaj za nazaj pogledam, toliko, koliko pač dve stvari sta, recimo, da ti, kak bi rekla, ne veš, kdo gleda za kamero, ne? Tu si včasih mislim, pa res, pa sej ne veš, kake namene imajo ljudje, no? Ampak po drugi strani, če pogledam za nazaj po 2 letih, recimo, se niti enega trenutka ni, ko bi pa rekla, to mi je pa žal, da sem delila, ker toliko, kako se vidi, ok, zdaj sem pa kliknila post, toliko je enega razmišljena zadaj, a dam to gor, a ne dam to gor, a objavim. Imela sma pogoj, da res nikoli ne izpostavljama in njegovega, recimo, nekega zdravstvenega stanja in pa, ne vem, kasneje, recimo, če bi imel Oli kakršne probleme z učenjem, ali kakoli, jaz tega ne bom razpravljala sledilci, to je pač njegova stvar. In enako z kakršnimi kolimi golimi fotografijami, pa ne mislim samo, tudi recimo brez majčke, tega na mojem profilu v 2 letih ni bilo in nikoli ne bo in sva bila pač tudi glede tega stroga. Zdaj, edino, kaj je bilo, oziroma ko pa je bilo izpostavljanje, pa je bilo samo, kako smo mi kot družina, kako funkcioniramo, kako se imamo in se mi zdi tudi, da če on pogleda za nekaj časa za nazaj, nima biti za nič, ker res so sami lepi spomini. No. Ja, ja. Ja. Pa si glede tega dobila kdaj kako kritiko? Pa sigurno, za vsako stvar se najdejo. Najde. Ja, ampak koliko sem rekla, da to, koliko se mi, mislim, to, koliko mogoče kdaj izgleda, da hočeš pa objaviš vse, pa ni res. Bolj enega razmišljena odzadaj, pa vidiš, a bom dala to gor ali ne, pa vseeno se je treba zavedati, da to, koliko delimo na socialnih omrežjih, ali je to Instagram ali YouTube, to je 15% mogoče našega življenja in je res skrbno prebrano. Ja, ja. Tak, da, ja. Pa imaš, no, imaš v bistvu pol postavljen ne samo glede otroka, ampak tudi glede sebe, katere informacije deliš, imaš to nekako... Definitivno. Ja, imaš neko mejo do sem ja, to naprej. Ja, pa, to pa definitivno. Pa tudi glede družinskih članov in prijateljev in vse. Tudi jaz sem po moje ena tistih oseb in v družbi in v družini, ki ima po moje najmanj telefon v roki, pa drugače ne bi rekli, ampak res ne delim še tako osebnega življenja. Pač delim recimo sebe, to, kaj se tudi sama odločim, ampak večini sebe, potem pa pridejo še drugi, če bi to želeli ali pa, če sploh imamo čas za to, ker ponavadi ni časa, da se še zdaj snemamo pa vse skupaj. Pa ti je kdaj žal, da si se odločila za tak način življenja, da si izpostavljala? To pa je zdaj ena ta variant, o kateri razmišljam zdaj zadnje mesece. Po eni strani ne. To je bilo zdaj, mislim, da je 7 let in pol bo, odkar sem dejansko začela z YouTubom, je to bilo ena izmed boljših izkušenj. Toliko stvari mi je odprlo, toliko stvari sem se naučila dejansko in o sebi in nasploh to, da se ti spraviš in snemati in montaže, to sem se jaz sama sproti učila in je kar nekaj zadev, no, je prišlo, kaj se naučiš. Po drugi strani pa sem tudi ravno razmišljala, da kak bi pa bilo, če bi jaz bila pač samo ena Kaja, ki je dobe ne bi prepoznal in nič ne bi delila in mi mogoče ta misel včasih da malo svobode, no. Tak da zdaj bi rada še, dokler mi je to veselje, bi še delala, se pa ne vidim dolgoročno. Celo življenjsko. Ja, ja, ja. Bi pa potem enkrat naredila stop, pa mogoče... Kaj druga še probala. Ja, ja. Pa zdaj bi se še malo dotaknila kužike, presreka, da imaš kužike, da si imela kužka. Zato, ko ste bila v Londonu, sta se odločila, da razširite družino z pastim ljubljenčkom. Pa me zanima, kako je pa vse to potekalo, da ste se tam odločila, da ste ga sem pripeljala, kako se Olja navado, ta... se mi zda, najbolj pogosto za tiste, ko imajo kužke in ko pač imamo pol otroka, je to najbolj pogosto vprašanje, kako bomo zdaj to povezali, kako bo kužek sprejel otroka in obratno, vem, da je to tako... Me zanima, kako se svi tega loti. Je kot prvo Lucy ni bila niti malo načrtovana. To je res je prišlo spontano. Mi dva sva, oziroma mi dve sestra sva doksitali. To je tudi ena možnost, ki jo imaš zgoraj. Ker sem bila jaz navajena kuško v Sloveniji, sem pogrešala družbo kuška v Angliji in sva doksitali, kar pomeni, da sva ali včasih sprehajali kakšnega kuška,
kjer so živeli, mi sva šli tja izprehajati. Včasih je bilo, da si šel želvo nahraniti, pa karkoli, ali pa mucke. Imeli sva pa včasih tudi opcijo, oziroma jaz sem imela 2020 eno varianto, da sem kuška čuvala od ponedeljka do petka po 11 ur je bil pri meni. And Bailey, tudi sem ga tudi ogromno delila, pa nasploh kak je do tega prišlo, ampak je bil skoraj da moj kuža, ker sem ga imela več jaz kot lastnica, ampak ker so taki delovniki zgoraj, jaz pa sem delala od doma, je bilo pač meni cool, zato ker imam pasjo družbo, nje je bilo cool, ker kuža ni sam. In potem so se oni tudi preselili in sva s Tjašo razmišljali, da bi pa še nekaj čuvali, no, še koga. In sva dobili eno ponudbo za eno malo kužiko, en mesec staro, še niti jaz bi rekla, oziroma po vseh teh, kaj smo videli pri Lucy, ne bi smela iti od mamice, ampak ja, en lastnik nam je pisal, da rabi za en teden varstvo. Takrat smo bili tudi mi v procesu seljenja, ona dva za sebe, mi dva za sebe, zato ker sta ona dva šla v Cornwall, mi dva sta reka še ostaneva v Londonu. In ta lastnik pripelje tega malega kuška kilo pa pol težkega in mi dva z Ninotom pač ta en teden bo torej z nama. To je bil pač, Lucy je bila res kepica in jaz sem bila ko mamica. To se mi zdi, ko zdaj pogledam, je bilo bolj naporno z Lucy kot z Oljom. Res to zbujanje po noči, mleke, cartanje. No, in potem ta lastnik več ni prišel po njo. Aha. Ja, je ostala pol pri nama, ni se več javljal sploh, oziroma po 3 mesecih se je pa potem javil, da pa zdaj pride čez 2 ali 3 dni. In takrat sem pa jaz rekla, da pač tega kuška ne dam, zato ker je 3 mesece pri meni. Vse sem jo jaz naučila, pač cel čas sem jo jaz vzgojila, no. In je pač ne dam, tako da smo se potem zmenili z lastnikom, da dejansko pusti pri nama. Aha, in tako, ni bilo pol problemov. Ne, mislim, so bila tu še denarna sredstva, ni se kar tak hitro vdal, ampak sva rekla, vse dava za to Lucy. Tudi finta je, da nisva vedla, kake pasme je, mi da smo mislila vseeno, da bo mali kuža, ali je pa rasla in rasla in rasla. Aha, nista vedla, da bo tako velika? Ne, ona je prišla, taka mala kepica je bila, kilo pa pol, zdaj ima 35. Ja. Pa res je komat od pesa. Ja. Velika je, jako nemški očarje, no. In ja, pa je ostala pri nama in ona je, po moje, res največji dojenče, kar jih je. Res je taka cartika in pač ni bilo dobenega drugega pogoja, da pač ne ostane z nama in da potem smo se iz Londona selili v Cornwall, da pač to je družinski član. To sploh ni dobenega pomisleka, da ne bi šla. Isto v Slovenijo verjetno potem. Ja, to sem tudi dobila ogromno vprašanj, zakaj pa je niso gori pustila. Zdaj nekaj, to je moj mali otrok, pač ni šans. Pustiti, ne? Ja. Drugače pa za nosečnost oziroma za otroka naj tudi nič ni skrbelo. Lucy je bila, ko sem jaz, mislim, da zanosla, oziroma ko sem bila noseča, je bila stara leto in pol. In do takrat je bila taki mali norček. Ampak, ko sem jaz postala noseča, se je pa čisto umirila. Naj bi psi tudi vohali en hormon, ki ga ima mama. In je spala na mojem trebuhu, pač z glavo čuvala me, je postala ful zaščitniška do mene, ko sva hodili na sprehode. Prav vedla je. In nisva imela straha, ker sva vedela, koliko je dobro bila. Ona je do tujih ljudi ni zaupala, je bila huda, ampak v krogu, ki ga ona sprejela, pa je res, če te sprejme, si pač njen. In je tudi ful zaščitniška. In potem edino, kaj pač nisva delala, je, da bi jo dajala stran. Nisva je hotela zdaj nekam zapirati ali pa karkoli, pač ona je bila del, ok, je meja, ne lizati recimo po obrazu, pazi to, ker je vseeno bila toliko velika, bi se ona vlegla zraven njega ali na njega, to sva pazila, nisva je pa dajala stran in od prvega dneva ni bilo problema, Oli je zdaj njen, pač na prvem mestu, ja, in je zaščitniška ful. Kar nama ful nama ta odnos paše, on je tudi se zdaj naučil gora s psom, pa neki drugi touch se mi zdi, da imajo potem otroci, pa res ta navezana, ja. Tako da ni bilo straha. Se mi zdi, da ravno ne smemo psa dajati stran. Ja, ko pa še bolj tisto, ja, se mi zdi, ja, da še potem on misli, da nekaj je narobe, ja, pa kaj. Ja. Pa tudi otroka začne mogoče drugač spremati, kaj ga vidijo. Ja, ja, ja. Je pa res, da sem mogoče jaz zgubila stik z njo. Mi dve sva bili prej tim, zdaj pa vmes nisem imela časa, ker ko imaš ti malega dojenčka,
pač ne gre več tok časa in zdaj sta ona dva z Ninotom eno. Super, nas je bilo isto, ja. Je bilo isto? Res, sam jaz, zdaj pa Filipova ljubica, ona, ja. Ja, ne. Ja. Ja, ja, tako je, malo se treba razdeliti, ne? Ja, se je treba razdeliti, ja. Zdaj pa zakon zanima še, zdaj, ko si prišla nazaj v Slovenijo, kakje je plane, kakje načrte imaš, kje vidiš svojo prihodnost? Ja, zdaj, kot sem rekla, rada bi še nadaljevala in pač z vsemi socialnimi omrežji, to bo še ostalo, dokler bom res videla, da pa mogoče več to ni za mene, ampak zdaj še čutim veselje. Sicer pa imam en ogromen projekt v planu, naj bi se začel že septembra, ampak kombinirati mama vlogo in pač ja, vse skupaj še ni šlo. Ni pa še, da bi izdala, no? Ampak se mi zdi, da je kar en veliki plan oziroma projekt, ki ga imam v planu zgraditi. Kaj pa z samimi, imaš nekih svojih promo izdelkov, misliš tudi kaj v tej smeri nadaljevati? Ja. Ne bom več spraševala, razumem. ful hvala za tale pogovor. Bude na konč, če imaš kako življenjsko vodilo, ki te vodi, da bi ga delila z nami, je kaj takega, imaš kako tak moto ali kako misel, ki ti je blizu? Imam eno, katero mogoče cel čas govorim Ninutu. On je tista oseba v safe bubble rad. Jaz pa sem tista oseba, ki moraš iti ven iz safe bubble in probati. Tako da mogoče ravno to, da smo mi navajeni neke rutine, vse je cool, vse je super, pa da imamo neko službo, ne, vse je fajn, ampak si vse v bablu, ampak če te pa to ne osrečuje, pač moraš stopiti ven. Tako da to sem jaz, se mi zdi, da delam že celo življenje in vedno se obrestuje. Tako da, ja, to je ena moja zadeva, ki bi jo delila naprej. No, to se mi zdi tako super na svet za na konc. Hvala ti, Kaja. In, hvala tebi. Okay. Ciao. Yeah. Ciao.